još jasno kratko u primjenu prirodne skupnosti. Tiskovna konferencija za tega, ker slike striže kolega Miki Milju Bema. Sicer najprej ta občinska meja in pa prenehanje vplivne območje na občinski administrativni meji, sredini ene njive. In potem totalno izključitev krajevne skupnosti Šenkljana, ti bo skratka dela z Brežiške občine. Druga stvar, zdaj se pri nas pojavlja upravičena bojazen, glede na to, kako so nas izključili pri samem odlagališču, kako v bodočno skrbi izključujejo cel prostor oziroma javnost v vrtinah oziroma projektu za NEK2. Bojazen je pri nas krajanih Šenkljanar ta hidrocentrala Brežice. Ker če smo že tlevli totalno izključeni, da pa imamo upravičeno bojazen, se pa argumentiramo tudi s tem, da je hidrocentrala kot projekt bila do zdaj predstavljena javnosti samo na ministrstvo za prostor okolja v Ljubljani. Sploh ne tle dol. Torej, se spet bojimo, da nas izključujejo, zato ker nekaj skriva. Imamo normalno pomisleke za retenzijske prostore, torej izlivne vode, ki bodo se ob večjih vodah razlivali po naših njivah. Mi pa vsi dobro vemo, tle ni treba biti noben znanstvenik, kaj vse Sava prinaša. Prinaša iz cele Slovenije, plus Savinja v Zidanem mostu. Dobro, kemikalije je problem, industrijska plak in to se bo veselo razlivalo po naših poljih. Mi smo skeptiki. Glede samega odlagališča vemo, da ministrstvo za kmetijstvo ni dalo popolnih soglasij, oziroma je iskalo dopolnitve, da vodarji niso dajali soglasij. Tle se zdaj ne gre od denarja, ne? Da bo nekdo rekel, zdaj pa mi, ki smo izpadli, izključno zdaj to delam iz revolta iz denarja. Ne? Govorimo o drastični stvari, občinska meja zaključuje vplivno območje in s tem izključuje ostalo občino in ostale prebivalce. Torej, na papirnati meji, na eni njivi se neha vsa zadeva. Glede umestitve vseh teh objektov, ki se pelajo v bodočnost, mi smo čez dalje bolj prepričani, zdaj povedal nekaj ta, kar vas bo verjetno presenetilo, ne? To ni moje mnenje, to je mnenje veliko ljudi v teh krajih, celotno Brežiško Krško polje. Mi smo prepričani, da ti projekti, ki se zdaj od letališča, od, ne vem, mediji ste zelo malo pozornosti predstavili, posvetili takratni predstavitvi na občinskem svetu, ko je ena od firm iz Ljubljane ponaročilo Ministrstvo za gospodarstvo, predstavila projekt železniška povezava Dobova Feniks letališča. Ne? Tam, kar je bilo rečenega, je bilo za zgroziti za tiste, kjer smo domačini. Mi smo pripričani, da te projekti, nič ni važno za ljudi, nič ni važno za prebivalce in za prostor, torej, ti projekti postajajo največ projekti, ampak krmišča, na katerih se hranijo, napajajo in reklamirajo samo tisti, ki imajo interes. Za prostor in za ljudi jim ni pomembno več. Ker če vzamete, da se na tolikem malem prostoru pripravlja taka koncentracija objektov posebne vrste, hidrocentrala, nuklearka, odlagališče in tako naprej. Vojaška baza. Tudi vojaška baza in tako dalje. Cesta čez Vrbino, ki je bolj pomembna od vseh zadev, se pa odmika za vedno 5-6 variant je, pa nihče ne ve, katera bo, pa kje bo. Vidimo pa mi, ki živimo v teh krajih in ki upravljamo tudi funkcije, da se poskušajo naselja presekati, da se cesta poskuša čim dalje od Save poriniti stran, zato ker se s tem se tudi upravičuje naš dvom, da rabijo čez dalje večji retenzijski prostor in njih ne zanima, kaj bo z našimi polji. Zaenkrat, kaj se mene tiče toliko. Dobro, jaz vas bi eno stvar.